Privežice. Kraj dogajanja romana Norhaus na vrhu hriba je izmišljen. Kaj pa gajžule, muzejska mučilna naprava iz 17. stoletja, ki ima pa velik simbolni pomen, zlasti za junakinjo Rijano, ki hoče pobegniti iz tega klaustrofobičnega okolja. Kaj ti vzdušje v romanu je še kako stvarno in mene je bilo včasih kar strah, ko sem ga pisala. Čeprav ga osebno vidim bolj kot satiro ali pa celo grotesko. Mislim, da je glavno vprašanje, kakšna je pravzaprav razlika med Privežicami in Norhausom, ki stoji v tem kraju. Kateri oddelek je zaprti, kateri odprti. Najbrž bodo to najbolje vedeli tisti, ki so roman prebrali. Prebrala ga je tudi komisija za letošnjega Kresnika in ga uvrstila med prvih 5, česar sem seveda izjemno vesela, kajti mislim, da je to vrstna nominacija najboljša popotnica za roman, tudi za Norhaus na vrhu hriba.